Ena od ključnih nalog naših je, da skrbimo za gozdove, da jih negujemo in da jih v neki fazi pripeljemo do takšne, da jih bi lahko uporabljali tudi zanamci. Državni gozdovi zajemajo ene izmed najbolj ohranjenih gozdov v Sloveniji. Pri upravljanju z prosto živečimi vrstami je pa predvsem bistveno spoznanje, da ima vsaka vrsta nek pomen oziroma vpliv v ekosistemu. Sedaj sem vozil dva John Deera, nista bila tako napredna, kot je ta traktor, zdaj zelo sodoben menjalnik je ta traktor. Družba Slovenski državni gozdovi stavi na strojno sečno izjemno veliko, tako da v lanskem letu smo oddali na javnih naročilih 110 tisoč kubikov za strojno sečno, z lastnim strojem za sečno pa upravili 33 tisoč kubikov. Obnovo gozdov sadnjo pretežno izvajamo na površinah, ki so bile poškodovane ob ujmah. V žledolomu, v gradacijah podlubnikov in vetrolomih. Ni ona stara zgodbica lepa, ne? Ko se, kaj že, rodiš ti z lesa zbija zibko, ne? Ko mreš pa krsta, ne? Torej pomeni, vedno si povezan z njim, tak ali tak. Ne? Mi se želimo čim več sodelovati s SiDG-jem, zato ker SiDG ima eno konstantno dobavo in tudi zagotovljene količine. Delo pri SiDG-ju me veseli konkretno zato, ker je delo v naravi, kar se tiče odpremnika in delo ni tako kot pri privatniku, ko delaš od zjutraj do večera, ampak imaš nek čas, v katerem si znotraj zajet. Najbolj mi je bil všeč gozdarski traktor Valtra in pa stroj, ki sicer ne vem, kako se imenuje, koseka. Slovenski gozdari se morajo obeleževati svetovnih prvenstv, tako so promotori učinkovitega in varnega dela po celi Evropi ali pa po celem svetu. SiDG mi ponuja
neko varnost in delo s kolektivom, ki se razumemo, tako da je delo še bolj olajšeno.